Uroš Korun, tokratni zimski odmor je bil nekaj posebnega, postali ste očka mlade Lije. Čestitke, kakšni so občutki? Ja, hvala za čestitke. Občutki so res fenomenalni. To je res nekaj poseben dogodek v življenju, ki se ti redko zgodi. Jaz sem vesel, da je punčka Lija, da je zdrava, tako tudi punca Tina in da je bilo vse v redu, da je porod potekel hiter, tako da so pa res to za eni trenutki, ko jih težko pišem z besedo in samo da bo zdravje. Kako se privajate na družinsko življenje, kako dolge so noči? Pa noči so dolge, počasi se privajamo, no, prve dni je bilo kar težko, zdaj čez dalje, vsak dan je lažje, no. Tako da moram reči, da je dokaj pridna, tako da jo ne matra preveč in da je kar v redu. Začenjajo se priprave, težke obveznosti za vas, kako boste vse skupaj uskladili? Ja, vsake priprave so težke. Zdaj te bojo za mene še težje, ker bom mogel to uskladiti od spanja do vsega, tako da, ampak bomo tudi to dal čez, tako da že z nasrpjostno pričakujem te treninge. Koliko ste imeli med odmorom sploh časa oziroma volje za individualne treninge, ki ste jih dobili v klubu? Ja, res, da se je to zgodilo takoj po novem letu in je v tistem času bilo dosti stvari za urediti, tako da nekaj časa je bilo, no, zdaj nekaj sem tudi naredil za sebe, ampak sigurno so pa tudi te priprave zdaj dosti dolge, da vsi pridemo do dovolj moči. Trener vam je namenil 75 treningov v 50 dneh, zraven še najmanj 5 prijateljskih tekem, sliši se zelo naporno. Ma ja, to smo pričakovali, da bo naporno, kaj druga tudi nismo, kaj druga nočemo, če hočemo resničiti te naše cilje, ki jih imamo. Prvi del je bil dosti soliden, tako da ne smemo preveč poleteti, moramo odigrati tekme in priprave, tako se spodobi in jaz mislim, da lahko resničimo cilje. Drugi del se začenja 2. marca in začenja se peklensko, takoj tekma s 4. uvrščenim Koprom, ki vam diha za vratnik, potem pa še gostovanji v Kranju in Mariboru. Ja, res je, da se bo kar hitro videl, kako smo oddelali te priprave. Te prve tekme so nasploh pomembne, sploh če igraš z konkurentom. Ampak jaz, kot sem rekel, še enkrat verjamem, da se bomo dobro pripravili tudi te tekme, da bojo prišli, da bojo služili svojemu namenu in da bomo pokazali, da prvi del sezoni ni bil slučaj. Najlepša hvala in čim več kratkih noči. Hvala.